Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sredi resnice. Kot ste slišali, ta teden je udarila novica, da bo z kitajske strani največje, kot pravijo gradbene firme na svetu, prišel zajeten kup kapitala v mariborsko letališče. Govori se o 660 milijonih evrov. Povsem naj bi se spremenil oziroma na novo zazidal kontrolni stolp, podaljšala pista, še več infrastrukture naj bi se zgradilo, da bi to letališče dejansko postalo funkcionalno. Zato sem ta trenutek pri direktorju gospodu Bobeku. Dobar dan, lep pozdrav. Ja, dobar dan, pozdravljen. Torej, kaj so na mestu čestitke za ta projekt? Ja, no, seveda, za podpis pogodbe, ja, to je to, ne. To je to in bom rekel, mi tak imamo en slogan, mi tu ne napadamo Graca, Zagreb ali pa Dunaj, ampak gremo na Frankfurt, ne. Ki je en od največjih letališč v Evropi. No, pustimo, ne, za zdaj, ja. In tu se bo vložilo veliko denarja. 660 milijonov, ja, to je fiksno, ne. No, ne bi zdaj rado, ampak tudi recimo tovarna baterije bila fiksna, ne? Tam nisem jaz bil direktor, ne, tovarne baterije, to morate vedeti. To pa je praktično fiksno, ker konc februara je zraven tu poklicnega silca, ki so na letališču prvi objekt končan, ker se bo teh 606 milijonov vložilo, ne? V en objekt? Ne, not se bo dalo, ne? Denar pripeljajo se bo not dalo, da smo ziher, pa se vunjem nekoliko rabimo, ne? Vse širimo, ne? Ja, povejte malo o teh načrtih širitve, zdaj jasno je, pista se bo podaljšala. To tak in tak, normalno, da se more podaljšati, vse se bo praktično povečalo, ne. To je tak, kot da kipne, ne, na vse strani, ne, praktično. Tak da, jaz ne bi zdaj načrte imam sicer tu v predalu, ampak zaenkrat pač sem se zavezan k molčečnosti. Tudi za ta vložek nara, ki bo ne bi smel povejati, ampak novinari navadno ne verjamete, pol pa pač povem, ne. Gospod direktor, pardon. Ja, povedi, Jaša. Kak je zdaj tu dokumentacijo pripravljam? Orehova vas bo ali... Ne omenja Orehove vasi, ker je ne bo več. To je brisan prostor, ne pol. Kako? To ne ostane tu not. Orehove vas ni, ne rajmo druge ime iskati. To je letališče, ne? Lobnika imam tu, gostilničara pa sprašuje. Ne, njega bom že dali tu neko stavbo noda, imel kafič pa neko menzo. Ne, ne morem zdaj več kaj govoriti. To ne bo nič, ne? Rajmo plac. Pa ribiči, zdaj že tretji dan tu iz Hotinje vasi. Hotel bo pri teh ribnikih, sem že stokrat povejo terme. Pardon, da se vmešavam, samo tam so ribniki, ni termalne vode. Dobro, vemo, kaj z dvema kabloma danes narediš, Kitajcu je tako važno, da vre. Terme, sem rekel, imamo ta plan. Torej, to se načrti, da se širi v to smer ali vse? Vse smeri, kipne, vete, kak kipne testo, pup, ko kipne. Vse smeri, ker smo utesneni, ne? Zdaj nas je malo ta magna tudi, ampak dobro bomo šli dol tja, ne? Bohova Rogoza? Bom rekel, ne, tam parcele kupovati, če ste imeli plane, ne? To bo to zaenkrat. Gospod direktor, pardon! Ja? Javli so mi pojutrašnjem špilate na Štukljevem trgu, ker je en bend odpovedal. Ja, dobro, vse pa, vse to imamo v laufanu, ja. Nič, hvala lepa, čestitke, upam, da se bodo ti načrti v resnici, do nas nič ne bo zabiti resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.